Ja, dogajanje bo kmalu pestro v vseh slovenskih mestih in ni ga lepšega, kot povabiti prijatelje na en kuhanček. Stojite pod odrom, poslušate svojo najljubšo skupino, spijete enega, dva, tri, potem pa je treba domov. A rock'n'roll sodi na oder, ne za volan. Je slogan letošnje že 8. sezone iniciative Heroji furajo v pižamah, katere glavna obraza sta tokrat kitarist skupine Joker Out, Kris Guštin in njegov oče, prav tako glasbenik Gušti. Eden nagovarja generacijo Z, drugi posredno tudi starše. Na snemanju letošnje kampanje pa je bila letos tudi naša ekipa. 3, 2, 1, akcija! In snemanje oglasov iniciative Heroji furajo v pižamah se je tako začelo. 2 lokaciji in 2 glavna obraza. Vzor tako mladim kot tudi staršem. Moram reči, da nisem dobil nikoli klica sredi noči, naj ga pridem iskat, tako da je najbrž že sam dotični vedel, pa tudi mislim, da v Ljubljani, kamorkoli greš, prideš v 15 minutah. Tako da moram reči, da jaz nisem rabo hoditi po Krisa, ko je bil v takih situacijah. Ampak bi pa bil pripravljen priti, to pa itak, da vem. Mi imamo ta privilegij, da živijo pač v Ljubljani, kjer lahko vsak trenutek dobiš v najhujšem primeru taksi ali pa se pač peš prehodiš domov. Medtem ko za druge na kakšnih malo bolj odročnih krajih, kjer žurajo, je pa pač malo drugačna situacija in v tistih primerih je pa veliko bolj, da se zanašaš na svoje starše, da te pridejo iskat. In to tudi upamo, da bomo lahko s to kampanjo pokazali. Slogana rock'n'roll na odru, ne za volanom, se oba vestno držita. Vsaj za moje generacije moram iskreno povedati, da alkohol je bil prisoten, še zmer je, ampak ravno iz tega aspekta vsi naročimo zmer kombi in voznika, da nas varno pripelje domov. Mladi se tudi držimo tega preprostega nasveta, da definitivno ime svojega voznika, ki je trezen vedno. Kar je tudi glavni cilj letošnje iniciative. Spodbuditi, da mladi brez strahu prosijo starše za pomoč v ključnih situacijah, ti pa se na klic odzovejo tudi sredi noči v pižami. Nas pa veseli, da se pa v teh 7-8 letih vedno več herojev v pižamah, kar pomeni, da posebej mladi so tisti, ki so prepolovili število povzročenih prometnih nesreč. Alkohol je globoko zakoreninjen v slovenski kulturi. Pogost je v svetu koncertov in ponočevanja, pa tudi v skoraj 30% slovenskih popularnih skladb. Dejansko v teh narodnih kupica, pa na zdravje, pa to v bistvu skozi vse apelira na alkohol. Naša himna je zdravljica. Naša himna je zdravljica, točno tako. Tako da skozi imamo ta alkohol nekje zdraven. In kako je bilo? Čist hudo. Čist hudo pa po celodnevnem snemanju izgleda končni izdelek. Oglas, ki bo na voljo za ogled že danes zvečer. Več ne bo. Nikoli ne vozi pod vplivom droga ali alkohola in za prevoz vedno pokliči svojega heroja. In kako je bilo? Čist hudo. Heroji furajo v pižamah.